see what I've done. Spoštovani gospod minister, spoštovani župan mestne občine Maribor, gospod Kangler, spoštovani župan občine Ruše, gospod Rezman, spoštovani vsi navzoči, ob takih priložnostih je seveda še posebej prijetno biti, če si dovolim to besedo, biti na čelu slovenskega turizma. Zaokrožujemo en zelo močen investicijski ciklus, ne samo tukaj na Pohorju, temveč praktično po celi Sloveniji. V preteklem obdobju smo podprli več kot 100 tovrstnih projektov, nekateri so večji, nekateri so manjši. Vsi do zadnjega so seveda zelo pomembni. Pomembni ne le za lokalno okolje, pomembni so za celotno konkurenčnost slovenskega turizma. Človek zelo rad pride v okolje, kjer je takšna širša podpora turizmu od lokalne politike, kot je rekel gospod župan, do gospodarstva in tudi ne bi želel ne omeniti znanstveno raziskovalnih in izobraževalnih središč, ki so tukaj zagotovo tudi pustile svoj pečat.